da sem neko razočaranje vnesel v slovensko politično življenje tudi sam, sem delno morda tudi sam odgovoren. Še veliko bolj, kot sem, bi moral v času predvolilne kampanje povedati, sicer to, kar sem, pa vendar ni bilo slišano. Da geslo odgovornost za spremembe ni pomenilo samo spremembo vlade od predsednika Janše na predsednika Pahorja, ampak da je spremenilo, da je pomenilo spremembo vrste paradigem politike, od gospodarske do kadrovske, do zunanje politične in drugih. In da smo to tudi poskušali storiti. In mi v večini primerov ni žal tudi tam, kjer nismo uspeli.